Šel sem na protest zaradi tega, ker hočem sodnikom in sodnicam dopovedati, da naj delujejo oziroma da naj uporabljajo zakon ZKP, kar se imenuje zdrava kmečka pamet. In v tem slučaju, kot je imel gospod, ki sem mu zarubil hišo, bi moralo biti to uporabljeno. V mojem slučaju, pa je pa odločba že padena in zdaj se bom še 5 let matral, da bom dosegel svojo pravico. Čakajte, kako vas slučaj? Se pravi, imate podobno... Jaz imam podobno slučaj, samo da je to v pravdnem postopku. To se pravi, ni bila uporabljena zdrava kmečka pamet. Ampak kaj, tudi niste plačali položnice ali kaj? Ne. To je pravdni postopek za storitev motilnega dejanja, Aha, okay. Ki ga enostavno nisem mogel storiti, če ne bi imel 2 metra dolge roke. Ampak če se vrnemo na ta primer, a ne, vas, Krsičevi, kaj mislite o tem? O tem mislim sigurno, da, tako sem že prej povedal, da bi morala biti uporabljena logika zdrave kmečke pameti. In sicer? To je to, da se v teh slučajih uporabi drugo načelo za poravnitev tistega drobiža. Kako? Ima sodnika, ima vse možnosti, da to naredi. Vse možnosti. Ona vodi postopek in ni problema tukaj. Čemu pa dolgi nos? Dolgi nos imam zato, ker sem doživel podobno zadevo tukajle in se bom zdaj še 5 let ukvarjal za to zadevo, da sprožim to zadevo ponovno na sodniji oziroma po drugih kanalih. Spravim, vam je sodišče... Sodišče mi je napravilo dolgi nos, v bistvu mi je vzelo mojo resnico, ki si jo je sodnica prilastila. Ona si pa tega ne bi smela narediti. Okay. In si jo je prilastila. Hvala lepa. Prosim o to.